je naslednji izzivalec stotih sklec, tako rekoč, zadnji izzivalec, ker je prišel v zadnjem trenutku, torej nekaj minut pred polnočjo bi lahko rekli, in obljubil je, da bo dal vse od sebe, tako da morda lahko pričakujemo eno veliko presenečenje. Zdaj je Marko Furek, bo nekaj sam povedal o sebi. Lep pozdrav vsem, moje ime je Marko. Kaj naj rečem, odločil sem se za ta izziv, ker enostavno, po domače povedano, moje firme smatral, da vidim, če lahko prekosim te fante, ki vidim, ki sem videl, kako so se trudili. Si pravi, da boš napune. Davno, da pune vse od sebe. Dobro. Pa da tako da pokažem, da muzičari tudi imamo neke moči vse dne, ne? Spravi, ti drugače poješ tudi, ne? Igram bas-gitaro. Igraš bas-gitaro. Kjer je skupina? Nude. Super. Tako da bomo lahko slišali zdrave muziko? Tako da bomo lahko rekli to, bomo se lahko razbiti usmerno na podlaga. Boh mes med skleci. Ok, gira delaš. Ajde, da skule. I, štiri, daj. Pesem, password za dva. To je droga, ki v Boga se zgodi, kar si želiš. Ove tukaj, to, bravo. In ti si z mano razvoj. To, veš koliko je čas? Koliko? 43, 58. Vedno bom reči. Dobra, ne morem verjeti, ne? V zadnjem trenutku je prišel in postal rekord, ne? Taka čast. Kaj boš povedal? Kak je bilo? Legenda je bilo, adrenalin čista. Njega je zašupira. Tako da, sam sem presenečen nad rezultatom. Se pravi, je bil boljši kot... Sam pričakoval. Bravo. Tako da, legenda, zapak. To naj zove nekaj dober prekorači. Konec je, zadnji si zmaga si. Okay. Bravo, vsake čast. Adio.